Izvoliš, lahko začneš. Kaj pa? Ja, uvod k krstu pri Savici. Vrhun sin, kaj ti bara. Boj krvavi že dolgo bije za krščansko viro. Za vrenje drog se več mu bran ne stavi. Končano njuno je in marsik tiro življenje. Kri po krani korotani, predlica napolnila bi jezero. Gnijo po polju v bojih pokončani, trun srčnih vojodinnih veščaki. Sam Črtomir se z majhnim tropom bradi. Bojuje se najmlajši med junaki, za viro staršev lepo mogno živo, za črte za bogove na domlaki. On z njimi, ki še trdijo viro krivo, bežitja v boh in bisliško dolino, trdnavo zida na nas skalo sivo. Še dan današnji vidiš razvalino, ki ajdovski se gradec imenuje, v njih gledaš Črtomiru lastnino. Devetkrat večja množca jih obsuje in zveste straže kroki krok postavi. Odame upim, vse pomoči tuje. Visoke odre. Tam, kaj si napravi. Zidovje. Podkopuje. Vrata. Seka. Ne polesti. Ti se njih, ki so v trdnavi. 6 mesecev. Moči tva krvava reka. Slovenec. Že mori Slovenca brata, oh, kako strašna slepota je človeka. Ko niso meč, sekira in lopate jih mogle, lakota nepremagljiva, preti odpreti grada trdna vrata. Dal Črtomir in reve zakriva. Besede te po vašem reče zbrani. Ne meč, pregnal vas bo sreča kriva. Le malo vam edila, brate, hranim. Branili smo se dolgo vreš podpore. Dor hoče se podati, mu ne branim. Dor hoče vas dočakati, temne zore, noče menake, ne branim mu, a ki jutra čakat more. Seboj povabim druge vas imake, vas, kterih rama se ukloniti noče. Temna je noč, iz stresa grom obrake. Sovražnik se podal bo v svoje koče, le majhen prostor je tja do goščave. To noč nam jo doseči je mogoče. Največ sveta otrokom sliši slave. Tja bomo našli pot, kjer dve sinovi si prosti volijo viro in postave. Ak pa naklonijo nam smrt bogovi, manj strašna noč je v črne zemne krivi, kot so pod svetim sončem sužni novi. Ne zapusti nobenega v tisini, moče orožje svoje vsak si vzame, strahljivca
celem ni imel števili. Al komaj... Vrat se odprav. Odkašli se. Al komaj vrata so odprta. V name... Še strašen boj. Ne boj, besarsko krvanje. Vrhun pa z celih počel v jame. Tud on se je zanesel na jih spanje. Prevesti misli je ob zidje grata in ponevedova planiči ranje. Ko svojo moč... Najbolj vihara sklada. Okrog vrat stražena pomoč zavpije in stane šum, da mož za možem pada. Ko se... Neurnik. ...opovodnil nije iz hriba strnega v dolino plane. Tak... Z derečimi valovami ovije. Kar se mu zoprstavi. Stavi se ne vgane. In ne dejenja pred najesomaga. Tak. Vrže se vrhun na nekrištjane. Nejenja pred. Dokler ni zadnja straga krvi prelita. Dokler nikdo sope. Kindina je vila, če se draga. Kozor zasije na brničev trop. Leže kom ajde žeti ali pšenice, ponira k tam leže slobovja kope. Leži kristjanov več od polovice. Med njimi, ki so padli za balike, vrhun za ston plamišče mlado lice njega, ki kriv molitve velike. Bravo, Atek! Bravo, Atek! Bravo! Bravo, Atek! Madonna, kak lepo! Kak lepo, Atek! Joj. Čestitam, Atek, čestitam. Neče, ker so vse vrtekle, neče, Atek. Ja res sem se mogel usmrknati. Zdaj bomo pa na zdravje. Zdaj pa dejmo, ko sem tako žen, skupo bomo vrgli, tako sem žen. Zdaj pa počaki, Atek, ne še pit, počaki, bomo na zdravje. Bomo vsi skupi, pa bomo na zdravje. Evo takole. Zdaj pa vsak svojega, evo Simon. Hvala. Tako, zdaj pa nazdravimo. Uh-huh. Živeli. Živeli. Čaki, Atek, daj še živeli. Atek. O, to je bo fajn za odžajat. Ja. Kaka pijača, a? Ja. O, Madonna, to je bo dober. Union Radler. Mende je pivo in granivka, piše. Tega ne smeš ti veliko, ko granivka ni v redu. Za, ne vem kva že. Tete tablete ene, ko imaš, jim zmanjšuje malo moč. Ampak malo žihr, ne. Tukaj čez malo tega noter. Če bi pa sam granivki in sok pil, pa res ne bi bilo redu. O, krasno. Atek, čudovitri, veš? Na, še tole rad do konca spiš. Hvala. Dva šluka se še. Ah, o, to je paša. Gde si še ti najdla pijačo za nas? Nekaj pa je sem ga počul to. A zdaj boš pa kadil. Ja, ja. Mi dva bomo pa v luft gledala. Mm-hmm. Pa pila. Zabra televizijo, da zdaj prižgem. Ja.
Philips je pisal. Ja, Philips. To je Philips televizija, to so kar dobre.